pesek. Ceste so polne srčkanih zavrženih muckov. Ampak ne razumete, izgubil sem se. Nas ne briga. Tukaj ni prostora zate. Odkrije nekaj čarobnega. Podaj mi tisti mali izvijač. Zdaj si kot nov. Ja, zdravo, mucak. Le kako ti bo ime? Oh, tako, blizk boš, tvoja družina. Zgičkaš me. To je najnovejši član našega tropa. Boljši je od zajca. Ne boš kar primjavka v hišo in postal glavni. A težava potrka na vrata. Dragi striček, pogovorit se morva o tej hiši. Stavim, da bo izigral bogega starca. Tudi nam se slabo piše. Daniel bo naskrivaj prodal hišo. Nas pa izselil. Moramo ga ustaviti. Že vem kako. Ja! Divja, zvez sem in moj udarec je smrtonosen. Čaka vas čarobna pustolovščina. Velikega čarodeja. Hello, a me lahko nekdo močno porine, prosim? Sinhronizirano. Blitz Filament Video Distribution.